Najprej bom prebral poročilo o zapisnik o ugotavljanju izida o tajnem glasovanju za sprejem zahteve za razpis referenduma v zvezi z zakonom o Slovenskem državnem holdingu. Na izredni seji je bilo navzočih 37 državnih svetnikov. Izidi glasovanja so naslednji. Razdeljenih je bilo 37 glasovnic. Oddanih je bilo 37 glasovnic. Pri preštevanju smo ugotovili, da je bila ena izpolnjena neveljavno, veljavnih je bilo 36 glasovnic. Za sprejem zahteve za razpis referenduma v zvezi z zakonom o Slovenskem državnem holdingu je glasovalo 16 državnih svetnikov, proti zahtevi za razpis referenduma je glasovalo 20 državnih svetnikov. In ugotavljam, da predlog za sprejem zahteve za razpis referenduma v zvezi z zakonom o Slovenskem državnem holdingu ni sprejet. Zapisnik o ugotavljanju izida o tajnem glasovanju za sprejem zahteve za razpis referenduma v zvezi z zakonom o ukrepih Republike Slovenije za krepitev stabilnosti bank. Navzočih je bilo 37 državnih svetnikov, razdeljenih je bilo 37 glasovnic, oddanih je bilo 37, ena je bila izpolnjena neveljavno, veljavnih je bilo 36 glasovnic. Za sprejem zahteve za razpis referenduma v zvezi z zakonom o ukrepih Republike Slovenije za krepitev stabilnosti bank je glasovalo 12 državnih svetnikov. Proti zahtevi za razpis referenduma je glasovalo 24 državnih svetnikov. Ugotavljam, da predlog za sprejem zahteve za razpis referenduma v zvezi z zakonom o ukrepih Republike Slovenije za krepitev stabilnosti bank ni sprejet. Tako si lahko pač razlagam dejstvo, da je podpora predlogu za razpis referenduma bila občutno manjša in ustavno preniska v primerjavi z izglasovanima vetoma. Jaz sem seveda zadovoljen, da je na koncu prevladal razum, da je tudi prevladal, se mi zdi, to spoznanje, da ena stvar je veto, ponovno glasovanje, druga stvar bil pa referendum, zlasti zato, ker seveda vemo, kaj sledi. Zelo težko bi bili referendumi uspešni in seveda bi to za eno leto preprečilo kakršnokoli reševanje problema slabih bančnih terjatev. Tako da sem zadovoljen, tudi mislim, da so svetniki poslušali argumente, ki smo jih predstavili, tudi to je bilo pravzaprav z vidika nekega vzdušja pa sodelovanja pravzaprav pozitivno. Ampak zgodba še ni končana, ne? Dva sindikata, če se ne motim, zbirata podpise. Kako da. Zdaj, teda sindikata sta v bistvu podpise že vložila, gre zdaj za to, ali bodo to zahtevo umaknili. Sindikatom delavcev energetiki smo danes že nek, se pravi, z njihovimi predstavniki nek osnovni dogovor dosegli, potrditi ga mora še njihov organ in pa seveda na naši strani vlada. Sindikatom kemične in gumarske industrije, ki pač pa so vložili zahtevo za referendum o slabi banki, se pa še pogovarjamo. Ti pogovori so nekoliko bolj dolgotrajni, nekoliko bolj težavni, je pa res, da tudi tukaj bo na koncu prevladal razum, se pravi to vprašanje, kaj pomeni referendum. Smo kot vlada pripravljeni se tudi tukaj se kaj dogovoriti. Ne? No, če bi vendarle imeli referendum na oba zakona, torej zakon o sanaciji bank in pa o Slovenskem državnem holdingu, in če oba zakona padata na referendumu, kakšne so takojšnje posledice za Slovenijo? Zdaj, mislim, da posledice bi bile že, če bi bili referendumi vloženi. Mi smo pač država, ki je znana po referendumih. Referendumi pomenijo v Sloveniji, da praktično nihče ne more prevzeti nobene obveznosti. Ne? Nihče ne more, nobena vlada, tudi če ima zelo trdno večino v državnem zboru, se ne more v bistvu obvezati, da bo neke ukrepe sprejela, ker je vedno možen referendum. To je sicer pomembna demokratična pravica, ne? Je pa jasno, da imamo sistem, v katerem je preenostavno priti do referenduma. Zelo enostavno je zbrati podpise, zelo enostavno je, če tako rečem, postaviti nogo med vrate in potem pač postavljati neke zahteve. Je pa v situaciji, ko je pač v državi kriza, ko so ljudje že zaradi krize nezadovoljni gotovo z vsako vlado, ki bi jo imeli, zelo težko z nekimi vladnimi predlogi na referendumu uspeti. Pa drži to, kar je rekel minister Erjavec, da bi v tem primeru, če padeta ta dva zakona, zlasti sanacija bank, da bi že v marcu postali nelikvidni, torej da je mednarodna finančna pomoč neizbežna, ker da zmanjka za javne plače, penzije in tako dalje. To cena drži. Mi imamo pač zdaj za nekaj mesecev posojila, to posojilo
opozorilo je bilo dano tudi na pričakovanje, da bo ti ukrepi sprejeti, kljub temu, da smo se zelo transparentno govorili o vetu, o možnostih referenduma. Če zdaj se ne začne zlati situacija v bančnem sistemu reševati, to pomeni seveda takoj neko krizo, ne šele marca, ko bi denarja zmanjkalo, ampak že prej, in mislim, da bi potem pomoč bila ena zelo realna, morda ena redkih možnosti, ki bi jo še imeli.